Pozdravljeni, ljubitelji dobrega sera in lepe besede. V slovenskem jeziku imamo za dobre stvari ponavadi pregovor. Dober kot kruh, sladek kot med, v vinu je resnica. Nimamo pa še pregovora za sir jošt, ki je tako dober, da si ga definitivno zasluži. Neki v stilu, z joštom je redko, da ni za desetko. Dobra, ne? Ampak sem prepričan, da lahko vi se stavite še boljš. Zato odklikajte na pregovorodober.si in prispevajte svoj pregovor o siru jošt. Vaše predloge bo pregledala stroga žirija. Najboljše čaka večna slava in nagrade, ki vam jih bo zavidal vsak ljubitelj sira. Naprimer, retro hladilnik in toliko sira jošt, kot tehta zmagovalec na tečaja. Srečno in se vidimo v naslednjem videu. Takrat pokomentiramo že prve predloge in podelimo prve tedenske nagrade. Sir z vami in vami.